Živijo, dragi moji, ponovno se vam oglašam, Kristi, tokrat za eno tako zelo pomembno energijsko napovedjo. Saj so vse energijske napovedi resnično nekaj posebnega, ampak ta teden resnično gremo v nekaj tazga, kar se ne pa dogaja ravno čist pogosto, oziroma se dogaja na vsake toliko časa in spet ga imamo. Retrogradni Merkur. Jej! Retrogradni Merkur v kombinaciji z Sončevim mrkom in solsticijem. To bo šele zabavno, ne? No, pa da pogledamo, zakaj je to vse skupaj zabavno, skratka ta neka planetarna igrica na nebu bo tokrat res zanimiva. Torej, zdaj bom šla najprej na retrogradni Merkur. Torej, 18.6. nastopa retrogradni Merkur, z nami bo 3 tedne in zdaj bi vam rada dejansko dala par iztočnic pa par nasvetov, kako ga čim bolj shendla, čim bolj iti mimo njega in zakaj je pravzaprav dostkrat retrogradni Merkur problematičen, ampak ne pa za vse ljudi. Torej, za katere ja, za katere ne, kako vemo, za koga ja, za katere ne. Jaz osebno sem imela z retrogradnim Merkurjem do zdaj že zelo različne izkušnje. Enkrat sem ga čutila kot, ko mi čakam, da te ne vidim več. In bila so obdobja, ko definitivno mi ta retrogradni Merkur ni nič prinesel karkoli takega, da bi lahko rekla, da je bil večji izziv, ne? Zakaj enkrat ja, zakaj drugič ne? Kaj lahko tokrat pričakujemo? Definitivno vprašanje vsakega izmed nas, ne? Skratka, zdaj vam bom probala razložiti na čim bolj tak lahkoten način. Retrogradni Merkur, zakaj je to resnično nek tak bav, o katerem vsi pišejo pa govorijo, ne? Merkur kot planet blazno vpliva na planet Zemljo. Na splošno njegovi energijski vplivi so močni, zaradi tega, ker dejansko ta planet, ki smo si mi izbrali Zemlja, je nek tak zelo izkustven planet in ogromno se dogaja na področju odnosov in v bistvu je zelo planet premikanja, razumete? Na našem planetu se res ves čas nekaj dogaja in ves čas se nekaj spreminja, a ne? To pomeni, da ni prazen planet, to pomeni, da so živa bitja gor, da ni samo, ne vem, voda pa kamen, ampak se res ogromno dogaja. Zdaj, sam planet Merkur je pa dejansko nekak tak zaveznik premikov, a ne? Je planet komunikacije in premikov na splošno, a ne? Tako da zahteva od tebe ves čas rast, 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 komunikacijo, komunikacijo, rast, komunikacijo, energijo, ne? Zdaj pa, če gre ta planet v rikverc, ne? Si predstavljate to tako, kakor da imate nekega, dajmo zbrati, maratonskega tekača. To pomeni, imaš maratonca, ki definitivno pozna svoj cilj, ve, kam hoče priti, ve, kaj hoče doseči, da to dela za sebe, to dela za nagrado, vse ni važno. Ampak zdaj si pa predstavljate, da ta maratonc teče v rikverc, torej mora priti naravnost, mora priti na cilj, mora iti čez ono ciljno črto, on pa teče v nazaj, vsi teče naprej, on teče nazaj, a ne? No, to je retrogradni Merkur. Ta ne vodi ga, treba je retrogradni Merkur, ki teče zdaj v rikverc. Vsi hočemo, da teče naprej, ne, on laufa v rikverc, a ne? Dejansko, ampak zakaj se to zgodi? Zakaj je retrogradno gibanje, čisto energijsko gledano? Zato, ker je prav tako, a ne? Mi smo na planetu, torej smo že ugotovili, da se ves čas nekaj premika. To drži. Ampak ravno zaradi tega premika oziroma zaradi te velike zahteve po teh premikih se dostikrat ljudje ne znamo ustaviti. Definitivno se ne znamo ustaviti, zato da bi lahko malce reštartali in da bi začeli znova, ne? In retrogradni Merkur dejansko nagovarja k temu. Retrogradni Merkur zelo velikokrat nastavlja polena, ne vem, selitvam, pa pogodbam, pa novim stvarem. Skratka, ful ustavlja stvari, ustavlja pogodbe, ustavlja dogovore med ljudmi, ustavlja komunikacijo, ljudje so nervozni in tako naprej. Ampak, joj, pol je ta v bistvu planet se skup tečem, po domače povedan, čisto nič dobrega ni v njemu. Jaz sicer stvari ne vidim to tako, ne? Jaz sem ugotovila, da tudi, ko so v bistvu take planetarne preizkušnje v zraku, da je to dobro. Pa vam bom povedala, zakaj. Zaradi tega, ker če se ti konstantno premikaš, moraš delati, moraš delati, moraš to, moraš on, to se ti dogaja, on se ti dogaja, pa tako naprej. Vse lepo in prav. Ampak ti v bistvu, če je konstantni premik, niti ne veš, ali je treba kaj dodati, ali je treba kaj spremeniti, ali je v bistvu čas, da nekaj narediš drugače.
In ko je retrogradni Merkur in ti od zunaj nastavlja ta polena, pod narekovaji, kot sem rekla, zato da te ustavlja, to dela, zaradi tega se ti ustavaš z namenom izboljševanja in še bolj konkretnega premika naprej. To pomeni, če ti neka stvar ne služi, pa ti jo retrogradni Merkur ustavlja, je to zaradi tega, ker te dejansko vesolje sprašuje oziroma ti daje možnost, kaj pa če bi bilo to drugače, kaj pa če bi to še boljš, kaj pa če se morajo nekatere stvari zdaj narediti na spremenjene načine, ne? Zdaj, kako boš pa ti vedel, kaj v bistvu retrogradni Merkur konkretno sporoča tebi? Zelo preprosto je. Lejte, to boste ful, če me boste zdaj poslušali pa mi zaupali, boste tokrat čist drugače dojeli ta planet, pa samo to dogajanje. Ne? Vkolikor, takole gre, vkolikor v retrogradnem Merkurju dejansko so vse dogaja tako, da ti povzroča preglavice, to pomeni živčen si, to pomeni še bolj se krega z ljudmi, ko ponavadi, to pomeni, da ti posel nikakor ne steče in tako naprej. Vse, kar se ti zaustavlja, to pomeni, da ti vesolje daje signal, treba je drugače. Okay? In to ni potem dejansko za tebe istočnica, za biti slabe volje, pa smiliti se sam v sebi, ampak je definitivno zelo velika priložnost, da se ustaviš in rečeš, ok, to je to, ta signal, Kristina je povedala, ne? To je zdaj ta signal, nekaj treba drugače, se usedeš in razmisliš, kaj do zdaj ni služil, zakaj je to drugače, kaj bi bilo lahko še boljš, si narediš načrt, premeditiraš, tudi če so odnosi težki, ok, najin odnos ne funkcionira, ampak če se skupaj premikava naprej, se skupaj vsi premikamo naprej, kako se lahko drugače premakne naprej, a se spremeni komunikacija ali čas, ki ga preživljamo skupaj. Če pri poslu se kaj zaustavlja, kaj sem dejansko naredila, da bi bilo še boljš, ali bi mogoče več časa bilo potrebnega, mogoče nove strategije in tako naprej. Torej, če se ti v tem obdobju, med torej 18.6. in pa pol 3 tedne, a ne, mislim, da pol drugi sedmi, a ne, stvari ustavljajo, poglej na tak način. Vkolikor se ti pa stvari ne ustavljajo, ti pa Merkur daje signal, da je pa čas za še več. To pomeni, premakni se še hitreje, bodi drzen, mogoče malo že predrzen. Uporab neke tehnike pa prijeme, ki si prej, se nisi upal, dovolj si malo tvega, dovolj si neko željo izpovan in tako naprej. Torej, če je tukaj zdaj še vse bolj pozitivno, dodaj še ta ščepec manifestacije, ki bo dejansko še malo hitrejša. Tudi, če te je majčkan strah, pa ne veš, da se bo dobro končal, pa čutiš določeno stvar, se premakam tokrat na slepo zaupanje še hitrejš. Ne? In to je glede retrogradnega Merkurja, tako boste vedeli, si en pol, a si pa zdaj drug pol. Ne? Jaz vam sem prvoščen sicer, da boste imeli tle toto drugo podporo, ampak pri enem in drugem polu je v bistvu eno tako zelo lepo darilo in oba dva pola zagotavljata, da se premakneš naprej. Ok, potem pa v nedeljo seveda prihaja tudi solsticij. Juhej, solsticij je, kako bi vam rekla, predstavljite si rožo, katera je popolnoma izčrpana, list je že dol padlo, brez vode, že ne vem koliko časa, nima mineralov v zemlji in solsticij je voda z dodanimi minerali. Razumete za to rožo? To je dejansko to. To je solsticij energijsko gledano za nas, to pomeni energijsko polni. Tako da zdaj, a ti bo Merkur naporen, ti bo solsticij pomagal, da greš čez to lahko brez, da zgubiš več energije, če ti bo pa retrogradni Merkur fajn, ti bo dal pa še več motivacije, samozavesti in zagona. Ko to pa predstavlja ta dejansko z roko v roki, solsticij in seveda zraven tudi ta sončev mrka. Ne? V tem času je glede na to, ali si en ali drug pol, torej dobro dela to, kar sem rekla, vsekakor pa nočete v vsakem primeru pozabiti na meditacijo, veliko, ki so dejansko ti mrki pa solstici, se zelo prebuja znotraj nas ta aspekt kreativnih rešitev, pa duhovnih skrivnosti, pa intuicija se blazno lahko pomnoži, njeni efekti, pa njene sposobnosti in tako naprej. Skratka, ogromno te neke duhovne energije bi vam jaz priporočala, da uložite v dejansko do naslednjega mrka,
ko bo, peti, šesti, sedmi, tam nekje, ne vem, samo je peti ali šesti, sedmi, mislim pa, da je šesti, sedmi. Tako da ogromen tega, ogromno se ukvarjate z znaki, okolice, z angeli, sanje, opazujte sanje, bojo intenzivne, probite se spraševati, interpretirati, bodite kot eni veliki raziskovalci življenja. To je definitivno zdaj to obdobje, ki sem povedala do 6. 7. izjemno, izjemno pomembno. Tako da zdaj veste, zdaj imate pa svoje ključe skrivnosti, imate torej za vratom, da lahko klenete, ta duhovna vrata, ne? Seveda pa vam tukaj pomagam tudi jaz. Imeli bomo na spletu in v živo, oboje bomo imeli meditacije, take zelo skrivnostne, take zelo mistične, ne? Na temo pač teh mrkov, pa bomo aktivirali bolj take čarovniške sfere in tako naprej, take res zanimive meditacije, nismo jih še delali. Pokukajte na potovanje duse.si. Zdaj pa, če si pa bolj angelski tip človeka, imaš pa brat tele naše angele, a ne? Eni imamo pač oba aspekta vse, pa ne? Tisti imate pa potem na voljo 29.6. Sam še par prostih mest imam za spletno delavnico prijateljstvo z angeli, bom predala neke tehnike pa znanje o angelih, ki jih še niste slišali. Taka res fajn delavnica bo, dobili boste vrednostni bon v vrednosti 80 evrov, dobili boste še dodatno meditacijo, dobili boste skripto, dobili boste iniciacije, dobili boste posnetek dogodka, tako da ulala, ki tazga še niste naredila. Tako da ne pozabi to pokuka in želim vam ene čudovite dneve, mrkov, solsticijev in seveda naj bo Merkur na vaši strani. Lepo se najte.